Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji, november je tukaj in kaj to pomeni? Povsod imamo polno sadja, hrušk, kostanja, jabolk in vsega, kar nam jesen prinaša. In danes bo zvezda sladice prav čista, skromna hruška. Ko izberete hruške za ta recept, bodite pozorni le toliko, da izberete bolj čvrsto hruško, kajti nekaj časa jo bomo poširali in še v pečici se bo pekla. In res na koncu ne želimo preveč kašaste teksture hruške. Pomembno je, da dobimo in ohranimo malce teksture. In tole je končni rezultat. Poglejte jih, te lepotice. Ovite so v kar kupljeno listnato testo, noter jih bomo nadevali z orehi, sladkorjem, maslom ter cimetom. In zraven prije še čudovita vanilijeva omaka. Dajmo se kar lotiti. Najprej se lotimo priprave naše tekočine, v kateri bomo poširali hruške. Skuhamo kamilični čaj in dodamo še začimbe, torej strok vanilije skupaj s semeni ter zvezdnati janež. Vmes pa pripravimo sladkor ter cvetlični med, ki jo bomo dodali v našo tekočino. Sedaj odstranimo vrečke čaja, da bomo se skupaj lažje zmešali in primešamo sladkor ter med. Vse skupaj dobro premešamo, dodamo rezine limone in limonin sok. Sedaj pa vmes pripravimo še hruške. Te moramo v bistvu samo olupiti. V receptu imamo dovolj tekočine za poširanje 4 hrušk. Pomembno pa je, da izberete tudi pravilno velikost posode. Hruške zdaj poširamo približno 10 minut. Poširanje pomeni, da ne sme vreti tekočina, ampak je tik pod vreliščem jih kuhamo. Pa vmes jih ene parkrat obrnemo, ker preplavajo gor. Tole je ful fina zadeva, tole poširanje, ker tle noter imamo en tak lušten, aromatičen kamiličen čaj, ki nam bo cela kuhna in dnevna soba dišala. Potem, poleg tega pa, ta tekočina, ki bo potem ostala, jo lahko pokuhamo nekje na polovico, predsedimo in shranimo v hladilniku in je odličen sirup za kakšne čaje ali druge napitke, tako da nič ne bomo stran vrgali. Takole, zdaj sem jaz tole pustil še 5 minut stati hruške noter, zdaj pa jih moramo popolnoma ohladiti. Če pa imate čas, je pa priporočljivo, da hruške pustimo v tej tekočini, da se popolnoma ohladijo noter. Lahko grete celo tako daleč, da jih date potem, ko se ta tekočina in hruške ohladijo, še v hladilnik in pustite še čez noč, da se vse te čudovite arome čim bolje infuzirajo. Zdaj pa damo hruške ven in jih ohladimo, preden nadaljujemo z zavijanjem v testo. Vmes, ko se hruške hladijo, pa pripravimo orehov nadev. Jaz bom vzel kar cela jedrca orehov in jih grobo nasekljal, ker mi je, madona, všeč takšna tekstura. Lahko pa uporabite tudi mlete, ampak vsem priporočam mogoče, da uporabite cele. Orehe, 30 gramov jih bomo namreč potrebovali, zmešamo skupaj z stopljenim maslom, ki ga imam tukaj 20 gramov in pa nekaj sladkorja. Pa zraven bomo dodali še 4 žličke cimeta. To bo nadev, ki bo šel v hruške. Jaz imam pri tej sladici rad orehe malce bolj grobo nasekljane. Če pa želite, jih lahko nasekljate tudi bolj na fino. Zmešamo jih skupaj s sladkorjem ter cimetom in prilijemo še stopljeno maslo. Vse skupaj premešamo in odstavimo na stran. Naslednji korak je, da hruškam odrežemo dno, tako da bodo ravno in varno stale med pekom. Vzamemo še žličko in z njo previdno odstranimo sredico hruške. Tako bomo naredili prostor za naš nadev z orehi. Zdaj pa hruške preprosto samo nadevamo. Hruške imamo zdaj nadevane, čas je, da vzamemo testo, uporabili bomo kar kupljeno listnato testo. Če pa želite, lahko pa tudi s krhkim testom, tole ovijete kot piškotno testo in imate malo drugačno sladico, ampak tole bo najhitreje in zelo dobro izpade. Ker imajo hruške spodaj odprto dno, kamor smo dali nadev, bomo najprej
za vsako hruško odrezali kvadrat ali pa krog, ki bo služilo kot ena podlaga, kot naš osnova za hruško. Jaz bom odrezal 4 kvadrate 10x10 cm in gor hruške postavil, potem jih bomo pa pričeli obvijati s malce širšimi trakovi tega testa. Iz listnatega testa najprej izrežemo 4 kvadrate, ki bodo služili kot podlaga, osnova za naše hruške. Velikosti naj bojo približno 10x10 cm. Nato pa na sredino teh kvadratov postavimo hruško, takole zarežemo vogale, da bomo lažje zavihali testo in ga previdno zavijemo okoli hruške. Tukaj moramo biti pozorni na to, da se testo dobro sprime skupaj, tako da se nam med peko ne bo pri dnu izgubljala tekočina. Zdaj pa odrežemo še za prst debele trakove testa in ga pričnemo ovijati okoli hruške. Tam, kjer se testo stika, ga fino pritisnemo, da se sprime skupaj, nato pa nežno ovijamo, tako da se ga približno polovica prekriva. Pri zavijanju hruške moramo biti pozorni na to, da imamo dovolj veliko ovojev, kajti med peko se nam lahko zgodi, da se testo odpre, tega pa ne želimo. Ko imamo hruško ovito, jo malce stisnemo z vseh strani, tako da se testo čim bolje prime sadeža. Ko imamo hruške zavite, ostanke testa uporabimo lahko za takšne listke, lepe dekoracije, ki jih damo čez hruške, da bo vse skupaj še bolje izpadlo, bolj svečano, dajmo temu reči. Tole je v bistvu kar ena taka mini generalka za tudi za kakšno praznično večerjo. Pa bomo pa vse skupaj premazali še z razžvekljanim jajcem, posuli čez sladkor in gre v pečico. Iz ostankov testa lahko naredimo še dekoracijo, recimo takšne lične listke in vse skupaj premažemo z razžvekljanim jajcem in na koncu posujemo še s kristalnim sladkorjem za dodatno hrustljavo površino. Takole, v ogreto pečico prestavimo hruške, pečemo jih na sredini, 200 stopinj, 20 do 25 minut, malo bodite pozorni, kako hitro rjavite sto. In to je to. Pol pa gremo narediti še omako. Medtem, ko se hruške pečejo, pripravimo vse za kremo. Zmešamo mleko ter smetano, dodamo strok vanilje in pričnemo segrevati. Ločeno vzamemo rumenjake, katerim dodamo sladkor in vse skupaj stepemo do svetlega. Sedaj pa postopoma in počasi prilivamo tekočino k rumenjakom in vmes vse skozi mešamo. Prilijemo pa približno 3/4 tekočine. Vse skupaj sedaj zlijemo nazaj v lonec in kuhamo na nizkem srednjem ognju, medtem ko ves čas mešamo z metlico. Tole kremo vaniljevo, to je v bistvu angleška krema, jo kuhamo zdaj približno 5 minut na srednjem ognju, vmes pa ves čas mešamo z metlico in tudi takole robove postrgamo, da nam slučajno krema ne zakrkne pri dnu. In boste videli, ko se začne krema malce gustiti in se znebimo teh mehurčkov na površju, ki se v bistvu vmešajo v samo kremo, je krema praktično pripravljena. Lahko pa tudi izmerite s termometrom, tam dobrih 70 stopinj mora imeti tale krema, da je skuhana, ali pa, če nimate drugega, noter namočite žlico in po hrbti strani žlice potegnite s prstom, ko da bi kuhali kakšno marmelado, se ne sme skupaj zliti tekočina, mora ostati sled. Jami. Ko je krema vroča, je še takole tekoča, zdaj pa jo preprosto postavimo na hladno. Malce se mora ohladiti, preden postrežemo to našo hruško. Komaj čakam. Želim vam popoln užitek ob tej čudoviti sladici. Dober tek.